Pozdravljeni nazaj. Hej. Midva z Alijem sva se odločila, da bomo ta kanal naredila kot skupen kanal. Beni se odločil. Ali. Ja. Teamwork, prosim. Ja, prosim. No, nič prosim, ja. Pač odločili smo se, ker vemo, da je veliko bolj zanimivo, če smo dva, ko pa da sam govorim v kamero. Ja. In veliko boljši gledati, če smo dva. Imam prav, imam. No. In naredila ima tudi skupen Instagram, da vas bomo obvešali, kdaj bojo novi videi pa to. Pa ne vem, kakve fotke pa take bojo tudi gor. Danes gremo pa v Wu Park v Ljubljano. Tako da bomo kaj posnela. Ja. Ja. To je to ogrevanje, ne? Pa šel na kuče, ne, jaz sem šel od kurena, jaz sem ne.
Don't whoop, aj. Don't whoop. Imamo mnenje za ta whoop. No, Žan, povej ti prvo. Pa mislil sem, da je boljš, pa ne. Ne id. Ti, Katka. Delim mnenje. Ali? Ja, mene tudi ni bilo to kušeč. Predrago je ful. In je ful bedno. Pač neč. Neč ne odbija trampolini, pa neč. Če resno znaš nekih akrobacij brez veze. Tudi če misliš dvojne delat. Ne smeš. Ne id, ker ti ne postoji. Tak je. To je to. Upam, da vam je bilo všeč, pač to, ko smo pogledali tudi svoje mnenje pa to. Ja. In naše Instagrame pa snaptajte, boste imeli dol v... Description boxu. To je še tako. A ja, pa najin Instagram sem naredil, tako da pejte followat. In ja. Bom tudi dal dol v description boxu. Gym out! Hvala.